Živjo, moje ime je Veronika, sem diplomirana kozmetologinja magistra industrijske farmacije in danes bom govorila o vitaminu C v kozmetičnih izdelkih za nego kože. Vitamin C so poznali že mornarji, ko so pluli po morjih in ko so uživali dovoljšne količine citrusov, so videli, da ne dobijo skorbuta, torej da jim ne krvavijo dlesni, da niso utrujeni, da jih ne bolijo noge, roke, vendar niso vedeli zakaj, kaj je v teh sadežih. In na to so nekje do leta 1930 znanstveniki pogruntali, da je to askorbinska kislina, torej vitamin C. Vitamin C je v našem telesu zelo pomemben, je v bistvu esencialni vitamin. To pomeni, da ga naše telo nujno potrebuje za različne procese, vendar je problem, ker ga ne more telo samo proizvesti, zato ga moramo vnašati s hrano. In hvala Bogu je danes naša hrana dovolj bogata z vitaminom C, da ne potrebujemo ne vem kakšnih količin, da bi slučajno prišlo do skorbuta. Lahko ga tudi dodajamo, seveda v raznih prehranskih dopolnilih. Na kozmetičnem področju pa obstaja že zelo veliko in vivo raziskav, torej raziskav tudi na človeški koži, da vitamin C tudi z nanašanjem na kožo pripomore k izgledu in k negi kože. Tako da v bistvu tudi mi, ko uživamo vitamin C, zelo majhna količina pride do naše kože. Tudi če ga več uživamo, če si na primer kupimo prehransko dopolnilo, ne bo prišlo do kože nič več, tako da smo v bistvu nekako omejeni na tem področju, koža ga pa nujno potrebuje. Je najpomembnejši antioksidant v koži in zato mi lahko svoji koži pomagamo in ga prinesemo v serumu ali v kremi. Zdaj, kot sem rekla, veliko je že dokazov, da aktivna oblika vitamina C, to je ta askorbinska kislina, deluje kot antioksidant, torej po domače povedano, če na našo kožo vplivajo sončni žarki, na našo kožo vpliva onesnaženje znotraj, na primer, če kadimo, če pijemo, vse to povzroča ene take snovi, rečemo snovi, ki so oksidanti in vitamin C je antioksidant, torej blokira te oksidante, torej pomaga našemu telesu, da se ne kvari tako hitro, po domače povedano. In pa tudi spodbuja sintezo kolagena in deluje proti hiperpigmentaciji. Zato je tudi vitamin C tako popularen v kozmetičnih izdelkih. Problem vitamina C pa je, da je zelo nestabilen. Če bi bil slavna oseba, torej če bi askorbinska kislina bila slavna oseba, bi zagotovo bila Britney Spears, ker pač ona je pop princeza, super muska, great performance, pač dober nastop. Ampak potem se zgodi Britney 2007, enako se zgodi z vitaminom C. Pač takoj, ko pride v nek stik s kisikom, takoj, ko pride v stik z vodo, takoj, ko pride v stik z nekimi kovinami, takoj začne oksidirati in to pomeni pač, da ne bo pomagal nam na koži. Je izredno nestabilna molekula, v vodi je stabilna le, ko je pH pod 3,5, pH naše kože je 5,5, zato je lahko tudi iritativen na naši koži, če ga damo, če apliciramo izdelek s takim pH-jem na našo kožo. Moramo potem tudi zelo paziti, v kakšni embalaži je, da je na primer v neprozorni embalaži, da svetloba ne pride do njega, da je mogoče v taki zaprti, ne kakor droper, ampak zaprti embalaži, da do njega ne pride toliko kisika, ampak vseeno, takoj, ko vgradimo aktivno obliko vitamina C v nek kozmetični izdelek, se začne proces oksidacije, torej takoj se začne kvariti. Zato moramo take izdelke dejansko porabiti že v roku 2 do 3 mesecev. Potem so znanstveniki začeli raziskovati, kako bi pa bolj stabilizirali in so odkrili, da lahko stabilizirajo z vitaminom E in pa s ferulno kislino. SkinCeuticals je bila prva firma, ki je to naredila, imajo ogromno raziskav za sabo in vivo dokazov, da ta serum deluje, zato je tudi najbolj popularen med dermatologi po svetu. Majčkeno ima takšen vonj, sicer neprijeten, ampak takoj izgine in je super serum, ker se takoj vpije kožo. Zdaj, problem je tukaj cena.
Velik problem je cena, zato ker je ta serum prekleto drag in se ga splača samo na znižanjih, pa še takrat je drag. In porabiti ga je treba tudi hitro, ampak na koži kaže res odlične rezultate in če si preberete kakšno študijo, vas bodo definitivno prepričale v nakup, najbrž je to tudi njihov namen. Drugače pa jaz ga nanašam zjutraj, zaradi tega pač, da pripravim kožo na antioksidativni stres čez dan, zvečer je majčken problem, ker včasih uporabljam retinol ali pa kakšne eksfoliantne kisline in skupaj z vitaminom C, s koncentriranim vitaminom C bi bilo mogoče to za kožo majčken too much. Potem pa, seveda, ko pride patent, začnejo vse firme gledati, kaj zdaj to SkinCeuticals ima, toliko raziskav, najbolj prodajen izdelek in začnejo kopirati. In ravno to je naredil Drunk Elephant z izdelkom Se-Firma, ki je v bistvu pol cenejši, ampak enaka formulacija in potem jih je SkinCeuticals tožil. Tako da lahko probate tudi tega, Drunk Elephant Se-Firma. Pri nas vse te izdelke bom linkala, kje lahko dobite od spodaj v opisu tega videa. Pri nas pa lahko dobite Paula's Choice Booster 15, tukaj not je 15% L-ascorbinska kislina in tudi vitamin E in pa ferulna kislina. Mislim, da je tudi cenovno bolj dostopnejši in pH je, mislim, da okrog 3, tako da ta serum se splača probati. In pa imajo tudi Booster 25, tle pa 25% ascorbinska kislina, ki pa pravim tudi poraziskavati, več kot 20% nima smisla nanašati na kožo, v bistvu se efekta boljšega ni, koža pa je lahko bolj ziritirana. Tako da jaz priporočam Booster 15. Drugač pa je pri nas tudi na voljo ta La Roche-Posay Pure Vitamin C. Jaz sem probala sam vzorček, da vidim, če bi mi odgovarjal, ampak tak film se mi naredi in se mi v takih muckah dol produkti iz kože. Probala sem ga 3-4 z različnimi produkti in vedno se mi enako zgodi, zato se pač žal za ta nakup ne bi odločila. In ja, tako, manj je izdelkov z aktivno ascorbinsko kislino na trgu, ravno zaradi njene nestabilnosti. Zato so se znanstveniki odločili, da bojo šli v drugo smer in bojo raje majčkeno modificirali to ascorbinsko kislino, malo jo spremenili. In so naredili različne neaktivne oblike, torej malo spremenjene oblike vitamina C, ki pa so veliko bolj prisotne v vseh teh kozmetičnih produktih, ki jih vidimo na policah, ki pravijo, da vsebujejo vitamin C. Ponavadi vsebujejo, če ne piše izrecno, da je čista oblika vitamina C, ponavadi vsebujejo ravno te neaktivne oblike vitamine C, o katerih bom govorila v naslednjem videu, ker je tema prav tako dosti obsežna. Do naslednjič pa lepo se imejte in čau, čau!